Pa začnimo. Živijo moja mega solo in zapri moram okno, ker sem dala otrokom zunaj lizike in zdaj skozi piskajo. Na tej točki že verjetno vete, kaj jaz ful obožujem. Imam že od aprila, lani imam iPhone 10, right here, here it is, my love. Obviously me je konvertalo to v Apple ship, nice. By the way, tega iPhona nisem kupila na Wishu. Sam to sem hotla še povedati, preden začnemo s tem videom. Ja, pardon. Še vedno je september. Zdi se mi, kot da se ta september ful vleče, ker vsakič, ko snemam, rečem o, september je, začela se je šola in verjetno sem s tem ful nadležna. Ampak v septembru se ni sam začela šola, pač pa je tudi mesec, ko Apple izda nove informacije oziroma ima svoj event. Letos so spet predstavili nov iPhone in jaz sem tukaj zato, da pač govorim o tem. Prejšnji teden je imel Apple event v Steve Jobs teatru, kjer so predstavili nekaj novih izdelkov, v ponedeljek pa je končno prišel iOS 12, ki sem ga jaz komaj čakala. Zakaj, boste izvedeli malo kasnej. Jaz vam bom tako bolj čisto hitro predstavila, kaj se je dogajalo na eventu, kaj je novega pri iOS 12. Ker sem pač več kot očitno zelo obsedena s tem, zato tudi imam YouTube, zato da lahko govorim o temah, ki me veselijo, o katerih rada govorim in to je ful great. Yes. Pa še predtem se video začne, bi rada prosila vse Apple haterje, ko imate zdaj že prste gor na tipkovnici, da se ustavite, ker to so izključno moja mnenja. Jaz Apple uporabljam zdaj že kar nekaj časa in mi je super full great. Ampak pač to so še vedno vse moja mnenja, ker že vem, da sem na Apple-ovčka, ok? Beep, beep, I'm a sheep, so funny. Pač rada bi poudarila, da Android, Samsung, Huawei, Windows, Microsoft, whatever, niso slabi. Sam men je pač Apple boljš in zato sem jaz tukaj, da govorim o Apple. Pač podarjam tudi to, da je vsakmu všeč kaj druga, tako da pač, če vam ni všeč Apple, to ne pomeni, da pač men ne sme biti. In če men slučajno kaj ni všeč, ne pomeni, da vam ne sme biti. My opinions, your opinions, zdaj pa raj začnimo. Najprej bi rada govorila o Apple eventu, ki je bil 14. Kdaj je bil Apple event? Prvo kot prvo, mislim, da smo vsi od tega eventa pričakovali veliko več, ko smo pa dobili nov iPad, novi AirPods, AirPower, ki ga pričakujemo že več kot eno leto in ga še vedno ni. Not good, Apple. Vrka ne, sem dve stvari nove. No ja, dve. Prvo, Apple Watch serije 4. Ja, nova ura, prej je bil serija 3. Za razliko od tiste je zdaj mečkem večja, ekranček ima večji za 30%, ampak zaradi tega ni dejanska ura večja, pač pa sam ekranček, zato ker je mečkem tanjša, ko je bila prej. Je nekaj novih čudovitih barv, ima nov digital crown oziroma digitalno kronico, kako bi to povedala po slovensko. Ima izboljšan mikrofon, izboljšan zvočnik, izboljšan signal, kar pomeni, da so lahko klici tudi do 50% boljši, kot pa na serije 3, ampak jaz tega ne moram potrditi, ker nimam ne 3, ne 4, ne 2, ne 1. Sad life. Ima pa novo, oziroma ima pa izboljšane funkcije za merjenje srca, kar je dost cool. Zazna tudi lahko, če padeš in ima različne, ne vem, merjenje teh padcev, ali vadar. To je bilo edino, kar sem si iz tistega keynote sploh zapomnila, tek malo bolj realno. Recimo, če padeš in se pol ne pobereš, ura avtomatsko, če je ne prekineš, pokliče rešilca, kar je dejansko ful dober feature, če mene vprašaš. Ful bolj natančno meri srčno trip, ECG, merjenje makis, ki pol je nekaj pač dejansko zelo profesionalno in če vas to zanima, si pejte pogledati njihov keynote. Se mi zdi sicer dobra, sploh za ljudi, ko imajo mogoče probleme s srcem in bi radi to pač nadzorovali, ali pa za ljudi, ko veliko športajo in lahko pač tudi nekaj trackajo svoj progres, ne vem, v fitnessu, ko laufaš, pač kar kol. Edina stvar, ko me zdaj pri novi urci moti, je layout, ker tisto, kar so prikazali, se meni zdi ful tek preveč too much information, you know, pač meni ni všeč, ker ni več tok minimalistično, ampak ne moram kaj preveč judgeti, zato ker še nikoli nisem dejansko imela te ure in bomo videli, če in ko jo bom imela. Druga stvar, ki so jo predstavili na keynote-u, so novi iPhone-i. Vsi so bili ful grozno razočarani nad ta novimi iPhone-i, ampak moram pač priznati, da jaz nisem bila. Sicer sem mogoče mečkem več pričakovala, ampak se moramo postaviti nazaj na realna tla, da Apple v bistvu izdaja nove, čist redizajnane telefone na vsake dve lete, tisto leto vmes, pač naredi sam S serijo in od nekdaj je bila S serija mečkem bolj
dolgočasna, ko pa dejansko tisti čist ta nov iPhone. Pač zihar so nas lani malo razvadili s tem, da so nam dali dva čist nova telefona, pač iPhone 8 in pa iPhone 10. By the way, a rečete iPhone X ali iPhone 10, dajte mi komentirati dol spodaj, ker jaz se to z veliko ljudmi kregam. Jaz rečem 10. Naj rečem, da je v bistvu XS verzija, pač sam S verzija X-a. Nič posebnega. To je kako pa tudi recimo 5S, 6S in pa 7S niso bili toliko različni od 5, 6 in pa 7. To se vsakič zgodi in ne vem, zakaj je folk toliko razočaran na tem, ker dejansko ni toliko razlike. Ja. Kaj so kaj izboljšali v ta novemu iPhonu? Izboljšali so kamero, ki ima kar ne par novih funkcij. Zdaj lahko v bistvu zamegljeno ozadje lahko naštimaš tudi potem, ko si že slikal sliko, medtem ko v portrait modu na prejšnjih iPhonih to ni bilo mogoče. Pa tudi ful boljše slike dela, zato ker da naredi več metkov naenkrat in jih pol da vse skupaj v eno sliko, ki zgleda pa fenomenalno. Pa tudi zdaj ta novi telefon imajo A12 Bionic chip, ki je mečken hitrejši, novejši, boljši od A11, ki je v iPhone 10 in pa 8. Edine en problem imam s to serijo, cene načeloma so iste kot pa za XS je ista cena kot pa za X in me moti še vse en, da so dejansko X dali iz prodaje, kar pomeni, da on ni XS, pač pa je to ta nov X in je to malo weird, pa tudi to, da so izbrali ime XS Max, pač ful boljš bi bilo, če bi bili XS pa XL, eno, meni je to veliko bolj všeč, ne vem kak je vam, ampak to bi bilo ful cool dejansko. Poleg tega, da ni iPhone 9, moj OCD totalno zmeša in meni gre to blazno na živce, Apple se je pač tako odločil, what can we do about it? Razlike med iPhone-om 10S in med iPhone-om 10S Max je v tem, da je Max mečkem večji in ima 6,5-inčen zaslon, kar je huge. Nisem ga še videla v živo, ampak predvidevam, da je insane. Pa to še ni vse, a ne? Izdali so tudi iPhone 10R, ne vem zakaj, random, rainbow, I don't know, ampak pač ja, mavričen je. Pride v večjih različnih barvah in jaz moram priznati, da je kar precejšnje razočaranje glede na ceno, ker stane $749 in ima LCD zaslon namesto OLED. Oni temu rečejo Liquid Retina, kar ne naredi ekrana čist nič boljšega. In my humble opinion. No, ampak ima Product Red, kar je full cool, če so vam všeč barve, ker Product Red je itak ful cool. Lepa barva, pa še za good cause je. Ima sicer eno kamero namesto dveh kamer, ker jih ima ta 10S in pa 10 Max. To je v slovenščini ful težko govoriti. 10S pa 10S Max. Je bolj enostavno. 10S. 10S Max. Yeah. I guess je 10R bolj za tisti, ko raje delajo selfije, ko pa z zadnjo kamero, ker pač sprednja kamera pa še zmeri ista. Vsejem pa bi rekla, da ni budget iPhone glede na ceno in ga ne bi dala v isto vrsto kot iPhone SE, ki je pač neverjetno poceni. Moja mami ga ima in je ful zadovoljna z njim. Zdaj pa pridemo na ta zabaven del. Na del, zaradi česa sem se sploh izplošila in šla tole snemati. Jaz sem se ful veselila iOS 12, zato ker je ful enih novih featurejev. Najboljši nov feature je Memoji. Gotta see that shit to believe it. Bom kar s tem začela, zato ker je to s njim najbolj excited. Zdaj pač ne uporabljaš več sam živalce med tem, ko se pogovarjaš prek Memojijev, pač pa lahko narediš celo sebe, kar je ful noro in ja, je pač v bistvu je nekak odgovor na Samsungov AR emoji, ki je, moram reči, kar se hljiv, zatim sem ga sprobala in creepy as hell. Da pogledamo, kak zgledajo tile na iPhonu, jaz imam že parih naredih in moj najljubši je itak Steve Jobs, meni je ful cool. Pa zdaj je tudi nov feature, ko lahko premikaš jezik. Mene take stvari navdušujejo. Pa naj vam kar na hitro pokažem, kaj lahko v bistvu sploh narediš s svojim emoji. Prvo lahko izbereš svojo barvo kože. Lahko izbereš tudi različne pegice, ampak jaz pač jih nimam in pač jih ne bom dala zdrav. Prej imaš frizure in jaz imam trenutno tako barvo las, I guess, pa mečkaj ne svetlejš. In frizurco, I wish. Ful mi je všeč to, kak se premikajo lasi. To je ful bolano. Tole. Ej.
Naprej, lahko izbereš head shape in lahko imaš tudi starost, imaš otrok, odrasel in pa pač malo starejši in ti naredi nekaj take gubice, ampak več je zelo paraba dole. Potem lahko izbereš tudi obliko obraza, oči, barvo oči, bom jaz dala kar nekaj takega, bom nekaj bolj modro kot zeleno. Jaz nikoli ne vem, kakje barve so moje oči, to je full confusing. Potem obrvi, imam jaz nekaj bolj rjave, tebe. Imaš ustance, lahko imaš, še nosek, mali, velik, sreden, kakorkoli, navadnega, srednega, I guess. Pa barvo ustanc bom jaz dala tole in pa mečke na temnejšo. Tole verjetno, ne vem. In pa še ušesa, sicer se tu, hotla sem si umaknat lase, zato da bi se tam videli. Okej. Pač ja, ne vidi se mi ušesa, tako da tega sploh ne bom izbirala. Potem imaš tudi facial hair, oziroma pač brke, brada, kakorkoli. Markiplier anyone. Okej, to bom dala stran. Potem pa še očala lahko naštimaš, ampak jaz jih večino časa nimam, zato jih tudi tu ne bom imela. In pa še kape, imaš različne izbire, pa tudi različne barve, kakor pri vseh stvarih. In to je meni ful bolano. To je to za Memoji. In potem ga imaš tole in ga lahko pošleš v SMS-u. Hey girl, what's up? Hey girl, what's up? Ja, to je to za Memoji. Nadaljujemo z mečkem bolj dolgočasno stvarjo in to je performance. A se še spomnite, ko je Apple upočasnjeval stare iPhone, zato da so pač varčevali z baterijo in pač o tem bi lahko naredila tudi cel video o tej temi, ampak ne bom, pa tudi dole v komentarjih se mi ne kriga glede tega, ampak ta nov iOS bo starejše telefone naredil mečkem boljše in hitrejše, improvali bojo hitrost tipkovnice itd. itd. Teda, tisti, ko imate starejše telefone, se vam zelo splača upgradat na iPhone, na iOS 12. Tretja stvar je screen time. A ste vi tudi obsedeni s svojim telefonom, jaz sem definitivno. Končno imam aplikacijo, kjer bom lahko točno videla, koliko jaz uporabljam svoj telefon in koliko sem obsedena dejansko z njim. In če pogledam za danes, sem na telefonu, I guess, 2 uri in 16 minut, kar je presenetljivo malo. V tej aplikaciji lahko tudi nastaviš downtime, oziroma kdaj ne bi rad bil na svojem telefonu. Se pravi, če greš spat, si naštimaš, da bo se ob 11 se zaklenilo, zato da si ne boš kar naprej preverjal sporočili Facebooka in te stvari, kar se mi zdi ful pametno. Lahko si daš tudi omejitev za aplikacijo in si lahko pač omejiš, koliko dolgo bi rad uporabljal eno aplikacijo in pol, ko presežeš to, se aplikacija zakleni in je ne moraš več uporabljati. Imaš pa tudi še druge nastavitve, jaz bom definitivno spremljala tole, zato ker ja, 56 minut sem danes na Instagramu. Jej. Naslednja stvar so zložena obvestila, kar se sliši zelo enostavno in to je Android imel že leta in leta. iOS je bil pa glede tega mečka bolj počasen in je bilo mečke annoying, ampak zdaj je končno tukaj. Kar to pomeni je, da ne zabijajo celotnega ekrana, kakor je to delalo prej in meni je to ful uporabno, če se ne vem s kom pogovarjam, ker se SMS-i zložijo, maili se zložijo, YouTube se zloži in je ful awesome. Pač ja, simple, ampak ful cool. Sedaj stvar je FaceTime in jaz sicer tega ne uporabljam, ampak zdaj lahko se pogovarjaš z 32 ljudmi naenkrat, pa zraven lahko uporabljaš Memoji, kar I guess je cool, sam nimam toliko friendov. Šesta stvar je boljša navidezna resničnost. V bistvu, kaj to pomeni, je pa že sedma stvar. Zdaj lahko na telefonu tudi meriš. Je aplikacija, ki se imenuje Measure. In ko si updataš svoj iPhone na iOS 12, se aplikacija avtomatsko naloži in pa lahko zmeriš, koliko je dolg tvoj maček. To jaz počnem skozi. Osma stvar je izboljšana Siri. Jaz, ko grem spat, Wi-Fi vedno izklopim. Kadar ga ne, ponavadi telefon pustim na mizi in grem v poslo in pa se moram spet vstati in moram Wi-Fi izklopiti, kar je annoying. Ampak zdaj lahko enostavno rečem, hey Siri, turn off my Wi-Fi. Okay. I've turned off Wi-Fi. Simple! Prej tega ni mogla delati, zdaj lahko. Vse pa to navezuje tudi na deveto stvar, ki pa je shortcuts. Je pa definitivno trajalo vsaj eno uro, da sem celotno stvar naštudirala in Siri nastavila, da dela tako, kako jaz hočem. Ker je mečkem bolj zakomplicirano. Ampak zdaj, hey Siri, good morning. Running your shortcut. Okej. Copyright. Ampak zdaj mi zjutri začne igrati Boba Dylana in pa pokaže mi, kakšno je vreme, kakšno bo vreme čez dan. Lahko bi jo nastavila še na milijon drugih stvari. Ne vem, koliko časa bo trajalo, da pridem v službo, kaj imam za postoriti čez dan
in podobne stvari, lahko si pač, če imate iPhone, si kaj pogledajte, ker se res ful zbača in je ful dober feature. Je sicer še par drugih novosti, ampak ne bi rada, da je tale video še toliko daljši in še toliko bolj dolgocajten. Zato ga bom na tej točki zaključila. Če vas zanima še kaj od vaše lokalne Apple ovčke, mi lahko tule spodaj kaj napišete in me kaj vprašate. Definitivno bom odgovorila na vaše vprašanje, če pač ni neumno. Pa vse Apple-ove izdelke sem si kupila sama, video definitivno ni sponzoriran, tudi strani Atija pa mamine, preden grede to komentirati. To je to za današnji video, če vam je bil video všeč, mu dejte en like, subscribejte se na moj kanal, komentirajte kaj, pejte mi slediti še na moje socialne medije, Apple Ovčka out.